Ja, živijo, jaz sem Lidija Lacijan in obiskujem Le Grenier Gym že 5 let. Uživam, ker prihajam dvakrat tedensko po 1 uro. Skor nikoli ne manjka. Le Grenier Gym je zame super. V Le Grenier Gym mi je pripeljal glas o dobri vadbi in pa to, da jaz sem trenerje poznala že od preje. In vem, da bojo trenerji, da pripravijo program tudi za moj letnik. Ja, motivira me to, da sem kondicijsko pripravljena po teh vadbah v legionarju za vse moje športe. To je za tenis, za hojo v hribe, za smučanje. Predvsem me pa veseli to, da je naša ekipica, ki dela v legionarju, dobra družba in prihajam tudi zaradi nje. Spremembe pri meni opažajo, moram priznati, drugi, ker me sprašujejo, odkje postava, odkje zdravje, odkje kondicija. Kondicija sigurno od tega, ker prihajam dvakrat tedensko po 1 uro, moram priznati, da sem pridna, da ne manjkam skoraj nikoli. Dodala bi pa še to, da nimam nobenih problemov s sklepi, tako kot vse moje. In pa tudi to, da v letošnji zimi nisem bila niti enkrat bolana, tako kot vse moje prijateljice. Ni me položila gripa, pa sem prepričana, da je to zaradi dobre vadbe v legionarju. Ja, same pohvalne, vsi so strokovni, znajo prisluhniti našim potrebam, predvsem mojemu letniku na moji skupini. Vesela pa sem tudi, ker v Legionar Gym prihaja vedno več mladih in ko poleg mene vidim enega 13-letnika, kako pridno trenira, je to res en velik užitek. Ohraniti zdravje, ohraniti vitalnost in pa čim dlje prihajati v legionarja. Ja, čisto sem oziroma priporočam ga že tako od samega začetka vsem, ker sem sama zadovoljna in bi bila tudi vesela, da bi bili ostali zadovoljni in da bi se priključili tej veliki športni družini. Vesela sem, da ste mi prisluhnili in pridite v legionarja čim prej.